Lepo pozdravljene, drage gledalke in cenjeni gledalci. Danes sem, lahko rečem, v zelo zanimivi družbi. Jaka Mojškrc in Timotej Cviren sta se lani odpravila na prav posebno avanturo. Odšla sta v misijon, a ne kot bi morda pomislili v kakšno od afriških držav, kjer sta vročina in pripeka, temveč na drugo stran luže, v Nunavut, območje na mrzlem severu Kanade, kjer je med Inuiti 25 let delovala sestra Dorica Sever, misionarka, ki je trenutno na sobotnem letu. Timotej in Jaka, izredno me veseli, da sta se odzvala temu povabilu na velikonočni pogovor in dobrodošla v našem studiu. Pozdravljeni, hvala lepa. Ja, eno leto, torej od konca lanskega februarja pa vse do letošnjega februarja sta preživela v misijonu. Lahko rečete, da je to doslej vajina najbolj vznemirljiva, najbolj neponovljiva izkušnja? Lahko bi tako rekli, ja. Brez problema. Zdaj, Timotej, vi ste filmski in televizijski montažer, Jaka, vi fotograf in svoje prostovoljno delo v misijonu sta združila s to svojo žilico, snemanjem in fotografiranjem življenja tamkajšnjega prebivalstva. In ves ta pridobljeni material bosta uporabila za dokumentarni film o Inuitih, o katerem bomo več seveda povedali v nadaljevanju. Ampak gremo zdaj še nekaj let nazaj. Vidva se poznata še iz srednješolskih let, drži? Ja, res je. Sta bila oba dijaka Škofijske klasične gimnazije v Ljubljani. In je bila že takrat ta ljubezen v film, v fotografijo prisotna? Ja, pri meni je to že od osnovne šole, pri Jaka tu pa verjetno med gimnazijo nekje. Srednja šola, tako je, ja. Tam smo v gimnaziji pol začeli skupaj delati razne take manjše projekte, manjše videe, neki za šolo, neki zase, tako. In ja, od takrat naprej stvar sam nekako, oziroma ljubezen do tega dela sam nekako rasla, no. Zdaj pa smo začeli graditi malo bolj resne projekte. In ste se potem tudi takrat spoznala preko dela, preko vajinega tega hobija? Ljubezni do... Ja, pol, no, bi rekel. Tudi čist, ko smo imeli podobne interese v srednji šoli. Smo se nekako znašali v isti družbi, no. Zdaj, dejal sem, da ste delovala na območju Nunavuta. To je največje in najmlajše zvezno ozemlje Kanade, staro mislim, da je 26 let. Najbrž dobivate veliko vprašanj, pa se mu tudi tokrat ne moremo izogniti, ne? Pa zakaj pravzaprav mrzel sever, Kanada, bolj odročno ne bi moglo biti vse skupaj? Zakaj ste se odločila za tako oddaljen misijonsko izkušnjo? Ja, midva sva, ni bilo to zelo namerno na začetku, da bi rekla, zdaj bova pa šla na Arktiko, ampak sva nekako imela na voljo cel svet. Torej, preden sva šla, sva debatirala kam. In sva zašla na spletno stran Misijonskega središča Slovenije, kjer sva pregledovala seznam slovenskih misijonarjev po svetu. In edina, ki je nekako štrlela ven iz tega celega seznama in ki je nama res prebodla oči, je bila sestra Dorica Sever, ker je živela na Arktiki. In midva tega prostora nisva povezovala z misijonom, nisva vedela, da tam misijon potrebujejo, ker je življenjski standard pač precej visok. In ja, to nama je pač res vzbudilo zanimanje in sva na misijonskem središču smo organizirali en sestanek in tam je nekako pol vse skupaj vzcvetelo. Ko je tudi Dorica navdušeno potrdila najin prihod. Se pravi, se je res vaju veselila, ne? Kot ste mi dejala pred začetkom najinega pogovora, si je tudi ona, ne, želela, da bi prišel nekdo od Slovencev, posnel morda kaj takega in vedva pridete kot naročena. Tako je, ja, ko sva gospod Janko Pirc naju je sprejel in on nam je povedal, da je Dorica ravno takrat omenjala, da bi bilo super, če bi nekdo prišel gor kaj posnet, pogledati, kako se tam živi in tako. In ja, to je bil res en tak znak za naju, no, da je to prava smer. Ja, in vedela sta, ne, da je to konec februarja, da je to severna polobla, da bo najbrž zelo mrzlo, da bo sama tema na začetku. Ampak ali sta si predstavljala, da bo tako mrzlo, kot je bilo? Morda poveste za naše poslušalce in gledalce, koliko vas je pričakala temperatura, ko sta prišla? Ja, čisto iskreno, midva sva tudi, nama se je malo mudil z najinim odhodom, sva imela tudi zato malo manj časa za priprave, ravno zato, ker sva hotela ujeti in izkusiti to pravo arktično zimo. In ob najinem prihodu konca februarja je bilo -55 stopinj. Tako da mi sva to pričakovala, ker sva tudi seveda prej pogledala, kakšne so temperature in tako.
ampak nisva pa vedela, kakšen bo občutek ob biti na -55. In moram priznati, da ko imaš vse obleke na sebi, tukaj sabo imamo tudi tele vrhnje sloje in to, in ko imaš pokrito vso kožo, v resnici ti ni tako hudo. Tak občutek je malo enega skafandra, kot da hodiš, tudi zgleda malo tako kot neka luna ali pa kaj, ampak prve nekaj časa ni biti problem zunaj, no. Potem pa dlje kot 2 ure in tako je pa mečken bolj mraz začne ratovati. Ja. Pa ste imela dovolj lastnih toplih oblačil ali so vaju še tam opremili s kakšnim res njihovim oblačilom? Boste več povedala seveda tudi o tem, kar sta prinesla s sabo, pa vendar. Ja, midva sva si priskrbela predvsem notranje sloje iz volne, to, kar gre direktno na kožo in tako, ker ja, Dorica je že precej utrjena in zaradi tega je potrebuje malo manj, da je isto toplo kot nama in ja, to so si priskrbela, torej te notranje sloje sama, zunanje sloje, take bunde se pri nas sploh ne da zares dobiti. Enako z rokavicami, ki sicer na žalost nisva mogla sabo prinesti, ampak iz živalske kože. Brez teh 2 elementov, pa posebnih škornjev, teh 3 stvari, bi sigurno zdajle brez kakšnega prsta bila. No. Se človek raje ne pokaže zunaj. Ne? Ja. To je posebna bunda oziroma jakna, kako se reče, piše gor arktični program. Ne? Torej, to sta kupila oziroma dobila v Kanadi. Tako je, ja. Drugače pa iz gosje perje je noter. Ja, je vse skupaj mičken bolj udebeljeno in primerno temu okolju in mislim, da je to prav ena najtoplejših bund, oziroma parka, oni temu rečejo. Ne bunda, ampak parka. Parka, v njihovem jeziku. Ne, tudi to pač In je bilo dovolj, da ste imeli oblečeno to, ali bi še kakšna plast prišla prav? Mislim, plasti se ima potem spodaj bolj, ja, seveda, ampak za recimo v trgovino takale stvar, kratka majica, navadna pa en pulover je že čisto dovolj. Bolj so kot na trupu in tako je pomembno, da imaš rokavice, da imaš škornje prave, da imaš, če so brez prave stvari, v glavnem, da imaš pokrito vso kožo in prsti na rokah in na nogah so pa itak najbolj ključni za zmrzniti, tako da sem imela rokavice živalske kože, ki pa to zelo dobro ogrejejo in tudi pri -40 stopinj sva še vedno se potila v roke, tako da je moglo biti manj kot -40, da tisto res deluje. Kaj pa tole oblačilo, ne? To je pa v bistvu neke vrste telovnik? Res je, iz tjulnove kože, tale del je prav tjulnova dlaka, vzadaj pa tako usnje iz tjulna. To ne vidiš veliko ljudi, no, ki bi take stvari nosili, bolj njihovi kakšni politiki ali pa taki javni govorci imajo to. To je tako tradicionalno lepše oblačilo. No. Ja, v Sloveniji že skoraj ne pride več prav, ker imamo res tako mile zime, ne, lahko rečemo, v primerjavi s tem, kar sta vidva doživela. Tale bunda nama praktično ne bo več prav prišla tukaj, če ne greva enkrat nazaj. Ja, morda boste šla, ne? O tem več na koncu morda. Zdaj, leto je bilo res zanimivo in polno preobratov. Zdaj, najprej sta živela skupaj s sestro Dorico v kraju Chesterfield Inlet, nato pa sta potovala v Baker Lake, kjer sta bila kar nekaj časa sama. Lansko poletje sta preživela vsak na svojem koncu, zadnje mesece potem spet skupaj. Zdaj, kako to, da sta bila vmes v teh poletnih mesecih ločena? Je šlo za čisto osebno odločitev, za kakšno logistično zadevo? Kako je to? Nek kompromis med obojim se je zgodil in sicer midva sva hotela po Doričinem odhodu živeti v Baker Lakeu, ker sta v bistvu sestra Dorica imela 2 misijona, skrbela za 2 misijona v Chesterfield Inletu in Baker Lakeu in po njenem odhodu sta bila oba prazna in je bilo za naju nekako vseeno, kje živiva. Sva pa v tem mestu Baker Lake najdla eno družino, ki se piše Tunguak, ki sva jih tudi potem nekako so postali protagonisti najinega filma in sva po njenem odhodu se želela preseliti tja in tam živeti. Imeli pa smo eno težavo in sicer v Chesterfield Inletu smo odprli misijon za ljudi, ki so prišli z juga, zaradi tega, ker se je gradilo novo letališče in v celem mestecu je samo 9 hotelskih sob, ki pa so bile stalno zasedene in mi smo na ta način tudi pomagali skupnosti, da smo odprli in ponujali, mislim, da 3 ali 4
sobe za razne ljudi, od arhitektov, inženirjev, delavcev in tako dalje. Čas poletja je pa tam tak specifičen, ker je temperatura višja, tista dolga, neprijetna, temna zima se konča, ljudje so tudi zato majčkeno bolj sproščeni, več stvari se dogaja, predvsem zunaj. In to nam je bilo zelo zanimivo za film, ker se vedela, da pol, ko bo spet zima, se bo vse ustavilo, ljudje ne bo tako zunaj, težko bo spoznavala nove ljudi. In sva hotela ujeti ta čas poletja v Baker Lakeu, imela sva pa te zadolžitve in potem nekako ni bilo druge opcije, kot da se ločva in se preseliva vsak v svoje mesto. Sva pa takrat že v vsaki izmed teh dveh skupnosti poznala dovolj ljudi, da sva vedela, če bi se nama kaj zgodilo nujenega ali pa tako, da bi imela tudi nekoga, ki sva ga poznala, ki bi nama lahko pomagal in tako. Tako da ni bilo, da sva šla čist v neznan kraj in tam živela sama. In bila vse skozi tudi na vezi, kaj se dogaja drug z drugima, ne? Tako, ja. Preživela pa sva vsak sam, mislim, da 52 dni, torej slaba 2 meseca poletja in v bistvu skrbela vsak za svoj misijon. No, to je bila mogoče še najbolj zanimiva stvar tega, ker sva kar naenkrat imela celotno hišo, vsak svojo, za katero sva mogla skrbeti in ja, je bilo majčkeno več dela. No. Se pravi, živela sta v hiši? Oziroma V bistvu gre za pač ena stavba je, ki ima cerkev in zraven je priključen bivalni prostor. Zdaj Chesterfield Inlet je oboje precej velika zgradba, imamo 7 sob, pa kar veliko cerkev. Baker Lake pa malo manjše polje, za 2 človeka, zraven bivalni prostor, pa pač cerkev, malo manjša. Zdaj vidva sta sabo peljala tudi vso fotografsko snemalno opremo in pravita, da je te opreme se kar precej nabralo, ker je bilo treba imeti še rezervne dele in tako naprej. Če se kaj pokvari, tam bi najbrž težko dobila neke nadomestne dele. A? V resnici bi šlo, na nek način Amazon do tja gor dostavljal pretekliku. Ampak kljub temu je bilo pa zelo pomembno, da ima te stvari preštudirane in da veva točno, kaj naročiti, če kaj crkne, kako to popraviti, kako to zamenjati in tako naprej. Sva imela na srečo dosti rezerv v sabo, da ful naročevati nisva potrebovala. Kljub temu pa, hvala Bogu, je najina oprema praktično brez izjeme preživela. No? In je zelo, zelo dobro opravila svojo nalogo. Vse posneto torej, kar sta si zadala. Ja, mislim, da ja. Vedno je lahko še boljš, vedno je lahko še več. Nastala, tako, ja, ampak je bilo kar v redu. Zdaj, kar se mi zdi blazno zanimivo, je tudi to, da približno mesec dni potem, ko sta prišla, ste vi že obhajali, tako kot mi tu, po vsem svetu, obhajali veliko noč. In zdaj sestra Dorica takrat ni bila z vama, ker to je bil v bistvu veliki teden, ona je odšla v drug misijon, vedva sta ostala v Chesterfield Inletu in vedva sta mogla izpeljati v bistvu obrede velikega tedna in sta postala na nek način in bila sta in misionarja, in snemalca, fotografa in na koncu skoraj da ne duhovnika, župnika. Zdaj, kako ste se pripravljali na to vajino vlogo? Je bila kakšna uvertura v to ali je bilo kar, zdaj pa vedva vodite in to je to? Ja, ne spomnim se, da bi naj zelo veliko vprašali, kako nam je, ampak tudi sama se nisva absolutno da ne branila tega. Zelo hitro sva v bistvu zvedla, da sva nekako edina človeka v skupnosti, ki sva bila pripravljena oziroma sposobna to odvoditi. Tako da to glede tega ni bil problem, je bil pa sigurno majčken šok na začetku, nisva pričakovala, da se bo znašla v taki vlogi in še začela sva takoj z največjim praznikom, torej ni bilo neki postopoma, ampak sestra Dorica naj je zelo dobro pripravljala in tudi sama sva pred vsakim dnem velikega tedna šla čez specifike in tako da sva bila dobro pripravljena. Mogoče najbolj pomembna stvar ali pa stvar, ki nam je najbolj olajšala, je bilo pa to, da sva lahko v angleščini vodila, ker sestra Dorica je imela večina dela obreda je bil v Inuktitutu, torej njihovem domorodnem jeziku, ki pa je v bistvu toliko zakompliciran, da ga je tudi brati težko bilo za naju.
oziroma skoraj nemogoče. In vse, kar sva rabila, je, da sta se naučila prve vrstice nekih molitev in sva jih potem povedala in ljudje so vedeli, na katerem delu obreda smo in so potem lahko sami prevzeli. O kako veliki skupnosti pa govorimo v Chesterfield Inletu? Chesterfield Inlet ima slabih 400 prebivalcev. Tako da precej majhna, medtem ko Baker Lake po drugi strani malenkost večje, 2000 prebivalcev. In se pravi, ta kraj, Chesterfield Inlet, ima stavbo, zgradbo, kjer sta vidva živela, ima kakšno upravno stavbo, še nekaj hiš najbrž, kakšno zdravstveno postajo, kaj podobnega. Kakšna je infrastruktura? Ja, kar nekaj hiš je, no, 400 ljudi mora živeti tam. Kot rečeno, sta dve trgovine, taki bolj majhni, kot dva majhna Mercatorja, recimo pri nas je ena upravna stavba, ki je majčkeno večja, ki ima tudi telovadnico, pa potem šola, potem pa ne vem, kaj še od takih uradnih. Potem so pa razne garaže za tiste njihova vozila, ki jih imajo in jih lahko popravljajo. Vodno zajetje je blizu. Ampak je pa veliko tudi čisto stanovalskih hiš in tudi populacija pri njih se zelo hitro veča, tako da jih tudi probajo graditi oziroma postaviti. Tam se ne gradi, ampak so montažne že napol narejene. Če se vrnemo zdaj k temu obhajanju velikega tedna, ali Inuiti pravzaprav poznajo krščanske običaje, dobro navajeni so bili zaradi te prisotnosti sestre Dorice, pa vendar ne, koliko je tega zavedanja, da je to največji krščanski praznik, koliko poznajo pravzaprav te običaje? Ljudje, po moji oceni, kar v redu poznajo te stvari, vejo, zakaj se gre, tudi praznujejo vse te praznike. Sicer je recimo Božič precej usmerjen v lučke pa take stvari, bolj kot pa po mojem ne dojemajo tako zelo duhovno tega. Ampak vseeno pa ne glede na to, se mi zdi, da zavedanje, da to je največji krščanski praznik, da se gre v petek, v soboto in v nedeljo v cerkev. Predvsem starejši sicer, no, pa če ti starejši pol svoje vnuke slučajno privlečejo sabo. Ampak ja, ni pa zelo, zelo veliko ljudi, ki bi stalno prihajali v cerkev, oziroma niti za večje praznike. Mislim, da so imela okrog 30 ljudi za veliko noč. Ja. Ali recimo poznajo običaj blagoslova velikonočnih jedil, velikonočna procesija, vstajenska recimo, kaj takega. Čeprav pri takem mrazu najbrž, da je bila procesija zunaj, ne, malce utopično za razmišljati. Ja, tega nimajo. No. Vseeno so obredi majčkeno prilagojeni, pa tudi že tako so prilagojeni, ker ni duhovnika in tam ni maš, ampak so v bistvu res obredi oziroma bogoslužja oziroma molitve skupne. No. In ja, vse stvari so, imajo neke običaje, ki jih je Dorica oziroma že kakšen duhovnik pred njo uvedel to in potem se tega strogo tudi držijo in tako pri njih je. Sicer so malo drugačni kot pri nas, ampak se jih pa še vsem za to držijo. No. Velikonočni zajtrk je bil, oziroma ste ga jedla sama, ste praznovali v širši skupnosti, oziroma kaj je bilo na mizi za veliko noč? Vsako nedeljo oziroma ob vsakem bogoslužju je bila navada, da se jim speče klobase in pa juho, da lahko se po obredu malo podružijo med sabo in hkrati dobijo en topel obrok. In podobno je bilo tudi za veliko noč, s tem, da ker je bil pač največji krščanski praznik, so hotela narediti malo bolj posebno in so naredila 2 jabolčni piti. Ja, bravo. Zapravo sta same 2 pekla. Seveda. Super. Iz sestavin, ki so bile na voljo v tamkajšnji trgovini in tako naprej? Ja. Sta dala za poskusiti tudi drugim? Seveda. Sej to je bilo predvsem za ljudi. Ja, in so bili zelo navdušeni. No. Čeprav sadje jim ponovadi ne tekne toliko zelo, ampak če pa zapakirano jabolčno pito, je pa majčkeno lažje. So drage sestavine oziroma drage stvari v trgovini? Zelo, ja. Mi da so naračunala 200-300% več kot tukaj. Ja, pač sama dostava teh živil je precej draga, zaradi tega, ker že sam to, da morajo pripeljati tovor tja in hkrati nazaj se pa nič ne odpelje, in se v bistvu je potrebno plačati prevoz za obe smeri, ker nima nikakršnega izvoza. Ja.
pravita jabolčna pita, ampak brez potice pa ni šlo. Ne? Nista jo sicer sama spekla, ampak je prišla kot darilo. Tako, prišla je po pošte in mislim, da kakšen teden pred ali pa 2 tedna pred veliko nočjo. Poslala je ena Doričina prijateljica, dobila sva jo pa tudi v bistvu zdaj, preden sva šla, decembra mislim, da je prišla, ampak je bila pa na žalost plesniva, tako da včasih se izide, včasih se ne. Dostava, ne? Dostava, ja. Je imela okus po domači potici, res po tej domači, ki ste vajena iz domačih? Ja, jaz bi rekel, da je. Jaz bi rekel, da ja, tudi izgled je bil kar na mestu. No. Ja, zdaj, ko govorimo že o hrani in na tej velikonočni, seveda, ko ni bila veliko noč, pa tudi ko je bila, ne, je bilo najbrž pa veliko druge njihove hrane, ki je tam na razpolago. Predstavljam si, da je kaj, veliko rib, morda kakšen severni jelin, ne vem, se motim, tjulen, kit, kaj podobnega. Kaj je glavnina hrane, ki je na njihovem jedilniku? Ja, v Baker Lakeu je edina sladkovodna skupnost, Inuitov splošno v celotnem severu. In oni ne poznajo tjulnov, severnih medvedov, kitov, tako kot ponavadi kar jejo recimo drugi Inuiti. In tam je glavnina severni jelen oziroma karibu. In tega pojejo kar veliko, ampak kot rečeno, imajo pa tudi trgovine, tako da ne rabijo se zanašati samo na to za preživetje, ampak je pa to vseeno kar glavna stvar, ker jih je kar veliko tam in lahko veliko jamejo. Ja. Se pa sprašujem, kaj ste omenili, a je to glavnina njihovega jedilnika, a so v glavnem zdravje ni glih zelo visoka prioriteta in glavnina jedilnikov je ponavadi malo bolj nezdrava hrana, čeprav imajo na voljo te severne jelene, recimo, ki so res vrhunske kvalitete, čeprav roko na srce, če celo življenje sam to ješ, se verjetno na neki točki tudi malo naveličaš. Ampak ja, vseeno pa je to zelo, zelo dobre kvalitete. No, so. Omenjate, Jaka, nezdravo prehrano, pa kaj pri njih pomeni nezdrava prehrana? Je to isto, kot bi bila pri nas nezdrava prehrana? Na nek način ja, sicer ni zdaj, se ima to reči, da ni McDonald'sov, pa v resnici imajo KFC tam gor in Pizza Hut, v Baker Lakeu, v Chesterfield Inletu ne. V Chesterfield Inletu je nezdrava prehrana, čipsi in sladke pijače, gazirane, tega se res ogromno spije, tako da bolj nekaj tazga, kar se v trgovini dobi. Kaj pa je bila vajna najljubša jed, ki ste jo pokusila? Ker vem, ne, kot smo se pogovarjali, poskusila sta severnega medveda, severnega jelena, muškatno govedo, tjulen, kit, vrste rib najbrž. Kaj je bila na vajni listi? Najboljša stvar je verjetno sušena riba. Surova na zraku, Arctic char se imenuje vrsta ribe. Prav ta izdelek, ko jo v bistvu narežejo na pol na take kocke, da se še vedno skupaj drži za kožo in to sušijo, se imenuje pipsi. In to je res vrhunske kvalitete, na jugu se to prodaja kot res specialiteta, tam pa je bilo tega vsak dan, kakor si rabil, kakor si hotel. Tako da to je bilo res zelo, zelo dobro. No. In to je bilo tudi stvar, ki se jo je poleti, ker takrat to sušijo zunaj, tako da mogoče tudi ta, no, še zraven tega poletnega vzdušja pa še dobro. Ko ravno omenjata poletje, torej kot sem rekel, ne, bilo je to obdobje 52 dni, ne, ko sta bila ločena, vsak mislim, da gre za 300 km razdaljo, ne, Baker Lake in Chesterfield Inlet. Kakšne pa so bile tu vajne zadožitve? Najbrž tisti, ki je ostal, kdo je ostal v Chesterfield? Ti, se pravi, so v bistvu samo zadožitve, ki si jih že opravljal, si samo nadaljeval, ne? Oziroma... Na nek način, ja. Torej, pred tem ni bilo veliko gostov, takrat so začeli pol res prehajati redno in jaz sem na nek način v bistvu vodil nek mali hotel za teh 5-6 sob, kolikor jih je bilo na voljo. In sprejemu rezervacije, prav posteljnine, sprejemu ljudi, se pogovarjal z njimi, v glavnem zelo, zelo zanimivi ljudje. Lahko si predstavljate, da se ne znajde kar vsak na severu. Hkrati sem imel sem poskušal pridobiti čim več intervjujev neki z lokalci, neki s tistimi, ki so prišli, torej priseljenci.
Veliko sem se pa tudi ukvarjal z otroki, ki so večkrat na dan, zdaj ni bilo šole, ne poleti, so večkrat na dan prihajali k meni v misijon in ja, jaz sem jim dal za jesti, za piti, se z njimi igral, se pogovarjal, v glavnem, kar so potrebovali, sem jim poskušal nuditi, ker Dorica je postavila zelo visok standard glede tega in to seveda pravilno. In ja, nekako sem probal nadaljevati to, kar je ona zelo dobro vzpostavila. Pa kako je sicer recimo izgledal vajen običajen dan v misijoni? Bodisi, da sta bila, ko sta bila vsak v svojem, ali pa ko sta bila skupaj, ne? Zdaj, vedva sta živela, kjer sta živela, potem pa so ljudje recimo prihajali, ne? K vama ste... Kako je potekal, ja, vajen običajen dan? So to pogovori, so to delavnice? Vedva sta seveda tudi snemala in fotografirala, pa vendar, no? Jaz mislim, da ni bilo take stvari, kot je običajen dan, vsakič je izgledalo majčkeno drugače. Ampak recimo zjutraj sva se zbudila, sva imela zajtrk, potem sva nekje do 12 naredila karkoli je bilo za misijonu v recimo Baker Lakeu za narediti. Imela sva tam tudi enega pomagača po imenu Samson, ki je prišel in nama pomagal ali pri čiščenju cerkve ali pri čiščenju kakšnih tanka za vodo in raznih stvari, ki je potrebno narediti, ali smo polnili vreče s hrano, zato da so potem lahko v nedeljo ljudje jih vzeli domov. Tako razne takšne zadolžitve, potem pa sva odpotovala peš kakšne 15-20 minut stran na drug konec mesta, k tej družini Tunguak, kjer pa nikoli nisva vedela, kaj pričakovati. Odprla sva vrata in pred nama so se znašle in odvile različne scene. Ali so rezali meso, pa je bilo vse krvavo na tleh, ali so še spali, ali ni bilo sploh nobenega doma, ali so se igrali kakšne igre, kartali, popravljali štirikolesnika, res zelo različne stvari, ki so tam počeli. Potem pa sva šla domov, smo imeli ob 6 zvečer večerno molitev, na katero sta prišla ponavadi dva, Samson in Belinda. 2 osebi, potem pa počasi večerja oziroma kosilo in večerja je bila nekako združena v en obrok in pa zvečer sva ali si pogledala kakšen film ali pa se odpravila na telovadnico v šolo, ker smo imeli športe, jaz sem igral nogomet, Jaka pa košarko. Tako da so bili kar polni dnevi, pa vsakič se je seveda zgodil še kakšen nepričakovan obisk ali pa sem midva koga drugega obiskala ali pa karkoli takega. Ja, v kraju Baker Lake, ne, sta tudi pripravljala otroke na prejem zakramenta svetega obhajila, vendar tam ni bilo več let, ne, ni bilo prisotnosti duhovnika in potem je v bistvu več generacij skupaj prejelo zakrament, ne? Naj bi tako bilo, ampak nažalost je bila udeležba precej nizka. Midva sva sicer šla čez ta register, kdaj so bili ti otroci krščeni in sva nabrala vse od, mislim, da 2-7-letnika do 12-letnika, kolikor je bilo tam not otrok. 14. Kar je kar precejšen razpon, ampak ja, kot sem rekel, odziv ni bil preveč številčen in na koncu sva, mislim, da jih je bilo vseh skupaj sicer 5, ampak 3 so pa na koncu prišli do zakramenta prve spovedi in prvega obhajila. In to so jih pripravljala ene 3 mesece, 4 mesece, vsako nedeljo, Sunday school se reče, ki smo ga imeli v soboto sicer. Ampak ja, jih je bilo treba naučiti vse od samega začetka, ker sicer v cerkev so eni prihajali in tako, ampak niso pa zares vedeli, kaj pomeni krščanstvo, kdo je Jezus, kakšne so Božje zapovedi, kaj je cerkev, kaj so elementi cerkve, kdo je duhovnik in tako naprej. Tako da smo mogla nekako res, že na začetku smo se samo križ učili kar nekaj časa, no, pa eno molitev in to je bilo, ja, precej zanimiv proces. No. Se pravi, sta začela z osnovami. Z zelo, zelo osnovnimi osnovami, ja, čisto. Zdaj, maša je bila enkrat tedensko? Ni zares maša. Ni zares maša, ja, seveda, ampak... Bogoslužje enkrat tedensko, zvečer smo imeli pa malo krajše molitve. No. Zdaj, kako pa sta vidva skrbela za svojo duhovno formo? Ja, dobro vprašanje.
Ko sva prišla tja, najprej je Dorica nama povedala, da je zelo pomembna mentalna higiena, kot je ona temu povedala, zaradi tega, ker je tam zelo veliko enih travm, težkih zgodb in tako dalje, ki jih tudi potem ljudje zaupajo. In če še ti postaneš nekako depresiven ali pa del tega, potem tudi nisi dobra opora za ljudi. In mi smo na začetku zelo veliko vsak dan meditirali. In to je bilo nekaj, kar sem si tudi sama želela potem nadaljevati. Ni bilo nujno tako redno kot z njo, ampak vseeno. To. Pa seveda pa tudi sama bogoslužja in same večerne molitve so nekako na glas sva brala te stvari in posledično začneš o njih razmišljati. In ja, sva šla kar čez par takih pomembnih vprašanj v vsem tem času, tudi v najini lastni vlogi tam in tako naprej. In ja, tudi ta, kako bi rekel, pogovor z Vero se mi zdi, da je bil zelo prisoten čez celo to leto in ja, se je nekako odseval pol v tem, kako naj ljudje dojemajo in tako naprej. Tudi mogoče ena zanimiva stvar je, ko smo mogli otrokom razlagati neke zelo osnovne koncepte in otroci imajo taka zelo na videz preprosta vprašanja, ki pa so lahko pri temah, kot je vera in religija, zelo kompleksna. Sva se tudi midva vprašala kakšne stvari. In predvsem pri njih je treba biti majčkeno pozoren, ker je treba prilagoditi, ne gre se samo za prevod samega jezika, ampak se gre tudi za prevod nekih vrednot oziroma kaj to pomeni. In tudi neki drugi koncepti niso zares jasni, kot je drevo, kot so palme, kamele in tako dalje, ker pač tega nimajo, tam ni dreves, kakšni otroci tudi če niso bili nikoli na jugu in niso nikoli videli drevesa, tako da je treba majčkeno prilagoditi in majčkeno jim razložiti na tak način, da razumejo, ampak potem pa hkrati pri tem tudi sebe nekako izprašaš, so mi te stvari res jasne oziroma kaj si pa jaz mislim o tem. Zdaj, dosti govorite o delu z otroki. Kako pa sta zaznala te odnose, ta razmerja starš-otrok? Govorite tudi o tem, da seveda otroci prihajajo iz različnih družin, razbitih družin, kjer so različne travme prisotne. Kako sta vidva to zaznavala? Vemo, to je res izolirano območje, prisotne so najbrž različne težave, predvidevam kakšen alkoholizem, nasilje in tako naprej. Koliko od tega sta tudi vidva morda skozi pripovedovanja ali pa tudi lastna opažanja na 4 oči lahko to zaznavala, videla? To je bilo teh travm in teh težkih čustvenih izlivov in tako naprej je bilo presenetljivo veliko. Težko je bilo se tudi na nek način privaditi na to, ker to so zgodbe, ki si jih niti izmisliti ne moreš, ker so res, ljudje grejo čez res težke stvari in tudi na tebi to pusti pol en tak pečat in kako se s tem soočati. Je pa... Bo morda kaj od tega tudi preko videomateriala oziroma preko dokumentarnega filma možno občutiti? Nekaj si, absolutno bo, ja. Tudi pri otrocih, kot ste na začetku omenili, se vidi, da so iz različnih družin in tudi oni seveda ne šparajo s tem, da žalijo en drugega in tako. In je treba biti pozoren, da jih, tako kot posod druge otroke, majčkeno umiriš in poveš, da se to ne dela in tako. Tako da ja, razlike sigurno so, ampak ker so vsi v sorodu med sabo in so tako majhne skupnosti, praktično temu ne uideš, tako da nobeden niso, mogoče na nek način razlike niso tako očitne kot tudi pri nas v Sloveniji v osnovnih šolah in tako. Zaradi tega, ker je tam sicer vse bolj na nižjem oziroma slabšem koncu spektra, ampak recimo, da dokaj blizu. Je pa družinska dinamika zelo zanimiva, ker vloge niso tako jasno definirane kot pri nas, ko imaš eno
družino, ki je 4-5 članska, vsak ima precej neko jasno postavljeno vlogo, tam pa je malo drugače, ker nekako se rodi otrok, celotna skupnost oziroma vsi bližnji ljudje staršem nekako prevzamejo vzgojo tega otroka in skupaj skrbijo za njega in skupaj odraščajo z njim in tako naprej. In na eni strani je to, po drugi strani se pa tam dogaja veliko posvajanj. To je precej močen aspekt njihove kulture. Prvi otrok, recimo, ki se ženski rodi, ga takoj posvoji njena babica. Torej otrok gre k svoji babica postane njegova mama v bistvu. na nek način. In ja, glede tega je zelo veliko enih nama ne čist nujno jasnih dinamik, ki se ustvarijo, in kako si kasneje otrok to razlaga, je precej nejasno. V glavnem zelo zanimivo. No. Mogoče še nekaj besed o odnosu med otroci pa starši, ker starši imajo nekako prepričanje, da to, kar otrok hoče, je tudi najboljše za njega. In to je bilo zelo težko nama razumeti, kako so prišli do tega zaključka, ali zato, ker so oni imeli toliko težja življenja, pa so zdaj hoče otroku več dati, ker so imeli sami. Recimo ena družina nama je govorila, se nama je v bistvu pretoževala, koliko veliko čokolad morajo kupiti za svoje dojenčke stare 1 leto. In da pojejo tistih majhnih čokoladic tudi po 10 na teden. In midva sva se kar malo spogledala in si mislila, ojoj, bogi otroci, ne, kaj jim to dela, ampak ne smeš pa nič reči, ker če bi karkoli midva takrat rekla, ne, to pa ni v redu, ker oni še vedno gledajo to, kar je otrok hoče, je dobro za njega, bi izgledalo, kot da midva hočeva škoditi njihovim otrokom, ne. Tako da tega si pa tudi ne smeš privoščiti, moraš biti tako majčkeno previden glede tega, pa malo tako proba, malo namigniti, da mogoče kaj ni najboljš, ampak ja, to je bilo kar presenetljivo, no. Ja, so tudi, kot ste oba dejala, tudi v enem od zapisov, da so zelo zaščitniški, ne, do svojih otrok, se pravi, najbrž nista smela biti preveč neposredna, da jih ne užališ. Konec koncev tudi sta govorila, da sta se večkrat morda tudi skozi meditacije spraševala o lastni vlogi, ki jo imata tam. Ste kdaj morda čutila, da sta preveč neposredna ali pa da sta se čutila zares, kot da sta vsiljivca v narekovaju v njihovi družbi? Ste imela kdaj ta občutek? Ne, kot vsiljivca se jaz nikoli nisem počutil, ker tudi ljudje so naju z odprtimi rokami vedno sprejemali in naju poiskali, ko so naju potrebovali, in to je precejšen znak bil, da nekaj očitno delava prav. Tako da glede tega, ja, jaz ne bi rekel, da so se počutila kot vsiljivca. Tudi zgodovinsko so oni zelo radi sprejemali vse tujce, zaradi tega, ker za razliko od Indijancev ali pa kakšnih plemen v Južni Ameriki pa Afriki, kjer se utepajo vseh in hočejo imeti svoj mir, so bi tukaj zelo radi sprejemali kogarkoli, ker so lahko z njim trgovali. In njihova življenja so bila v resnici toliko težka, da so bili veseli kakršnekoli pomoči, in se mi zdi, da se je to še vedno ohranilo tudi do danes. Kamorkoli so prišla, velikokrat se je zgodilo, da so bila na raznih športih ali pa na kakšnih prireditvah, javnih dogodkih, so bila sama v dvorani s 500 inuiti, pa se mi ni zdelo nič posebenega. Tudi sestra Dorica je pripravila, teren jih je pripravila in povedala, da prihajata najbrž 2 mlada fanta iz njene domovine, tako da je bilo vse skupaj morda še malce lažje zaradi tega. Ja, v resnici za zelo veliko inuitov je bilo presenečenih, ko sem jim povedala, da nisva Kanadčana. Ampak čisto iskreno za njih, življenja, ki jih živijo Kanadčani na jugu, so veliko bolj podobna našim, kot pa to, kar živijo oni. Čeprav smo mi v drugi državi. Tako da ja, tudi tisti, ki naju niso poznali v Baker Lakeu, ni toliko veliko ljudi poznali sestre Dorice, ker je tja hodila manjkrat kot Chesterfield Inlet, pa vseeno ni bilo nikoli nobenega problema. Je pa sigurno za omeniti, da to zaupanje, ki ga je Dorica imela od teh ljudi, torej njo so oni videli kot res tako trdno osebo, vredno zaupanja, dobrega človeka, se je nekako
ker sva prišla pod njenim okriljem, se je vse to zaupanje nekako avtomatsko prineslo Prelilo. tudi na naju in že sami iz tega je bilo to veliko lažje začeti vzpostavljati neke odnose s temi ljudmi, ker nisva rabila iti čez celo to v narekovajih iniciacijo, ki bi mogoče bila potrebna, če ne bi poznala sestre Dorice. Omenil si besedo iniciacijo, pa je bila potrebna kakšna iniciacija, je bil kakšen običaj, po katerem so recimo vaju sprejeli ali kaj podobnega? Nič takega, ja? Nič takega, je pa ena stvar, in sicer, če ti dajo kakšno hrano, recimo, za probat, jo moraš pojesti, zaradi tega, ker se jim pokažeš, da jim zaupaš. In ko smo bili na prvem lovu, je Jaka dobil kos ledvice. Eno ledvico Aha. je ta lovec potegnil ven iz karibuja in rekel, Aha. a boš. In Ja. Ja, seveda. rekel bom. Ja. Kaj bi bil sicer za vaju največji kulturni šok ali pa presenečenje, ki ste ga doživela? Saj predstavljam si, da sta dovolj tudi slišala, pogledala, prebrala in vse, ampak vseeno, ko pa si tam, ne, soočen v neki situaciji, pa vse drugače. Ja, mogoče zame ravno ta sproščenost ljudi, ker kamorkoli prideš, s komorkoli se pogovarjaš, veš, da se on pogovarja s tabo tako, kot bi se pogovarjal, če bi ga poznal že 20 let. Nič ne skrivajo, zelo so sproščeni. To seveda ni vedno pozitivna stvar, ampak v večini primerov je, ker veš točno, pri čem si, če greš komu na živce, ti bo to povedal, če kje nisi dobrodošel, ti bo tudi to dal vedeti in boš šel stran in ko boš prišel naslednjič nazaj, ne bo nobenih zamer ali pa česarkoli, ampak te bo spet sprejel nazaj. Verjetno samo to, no, ni nekega pretvarjanja in tako. Da se človek dela finega, lepega, ne? Tako, Misli si pa nekaj drugega. Tega ni, tudi nasplošno. Ja, ne vem točno zakaj, kako je prišlo do tega, ampak to je zelo, zelo fajn. Kako pa sta vidva morda reševala kakšne nesporazume ali pa zaplete medsebojno? Ne? Je bilo tudi kakšnih takih situacij, kaj? Takih hudih zapletov nisva imela, sicer je prišlo do kakšnega pogovora, kjer pač je nasprotujoča mnenja oziroma tako, ampak nekako sva vedela stalno, da imava isti cilj, da delava, da se boriva oziroma delava za isto stvar in vsaka odločitev je bila sprejeta s tem v mislih in posledično hudih dilem glede tega pač ni bilo. Kregala sva se, nisem kregala. A vzeti piščančja prsa ali vzeti piščančja bedra. Če je to največji spor, ne? Ja. Zdaj, vajna vsakdanja komunikacija z Inuiti je potekala v angleščini. Torej, imajo tudi angleščino, pouk angleščine v šolah otroci? Tudi najmlajši znajo angleščino oziroma kako prihajajo v stik z njo? V bistvu je ravno obratno. Praktično vsi govorijo angleško, ta njihov tradicionalni jezik pa govorijo samo starejši. Recimo tisti, ki so starejši 40 let, še govorijo to, mlajši, vsaj v teh dveh krajih, ker sem midva živela manj. Tako da to ni problem, je pa vsaj ta njihova angleščina polna besed iz njihovega jezika, katerih se mi zdi, da se oni sploh ne zavedajo, da so v njihovem jeziku, ampak jih mečejo zraven noter. Imajo tudi tak zelo smešen naglas, predvsem v Baker Lakeu, pa stopnja angleščine v resnici ni toliko visoka, zaradi tega, ker se mi zdi, da se nikoli niso toliko zelo dobro naučili in potem se tudi eno od drugega teh napak naučijo in pa velikih ne hodijo v šolo, no. Tako da tudi tam ne vadijo. Se pravi, je težava, da otroci ne hodijo v šolo. Ni kot obvezno, da bi pač morali hoditi. Ali je to prepuščeno, kot sta prej rekla, ne, da so otroci dovolj svobodni, da se kaj sami odločijo, ali bi hodili v šolo ali ne? Obvezno sicer načeloma je. Ja. Je pa problem sam šolski sistem in učni načrt, ki tam gor deluje, ker je enak kot na jugu Kanade. In posledično praktično enako kot tudi pri nas, ne. In ker živijo Inuiti toliko drugačno življenje od svojih sovrstnikov na jugu, jim znanje, ki ga v šoli pridobijo, praktično nič ne pomeni
tako sam pri sebi in tudi dejansko v praksi jim pač ne bo. Ne pride bo. prav na rekovanje. Ja, ne, tako, za ja. njihovo vsakdanje In- življenje. Posledično to je staršem jasno in otrok ne silijo v šolo, ker se jim ne vidijo preveč smisla v tem. In enako je pač seveda z otroci, če ne rabijo iti v šolo, seveda ne bojo šli. a ne. Pa si te mlajše generacije želijo iti na jug, želijo iti ne vem, v mesta, so tudi vaju recimo spraševali, ja, odkot sta, kako pa se živi v mestih in tako naprej. Ne, kaj dosti nam to niso spraševali, kako je tam. Spraševali so naj mogoče, ali je tudi pri vas tok mraz. Ampak zelo večina, predvsem otroci, si sploh ne znajo predstavljati, da kje drugje izgleda drugače kot pri njih. Tako da ni bilo zares takih vprašanj. Spraševala sva jih dosti na začetku že, kjero je njihova dream destination. Aha, sanjska destinacija potovanja, kam bi šli. Tako, ja. In so brez izjeme praktično rekli Winnipeg. Winnipeg je pa mesto, prvo mesto, ko letiš iz severa, kjer Inuiti grejo tja zato, da grejo na zdravniške preglede, operacije in tako naprej. Midva sva tam bila nekaj časa, 3 tedne vse skupaj in morava, jaz osebno, ni veliko slabših mest kot pa Winnipeg. Ja, je tudi najbolj nevarno mesto v Severni Ameriki. Celotni. Tako, ja. Tako da ni prijetno mesto, ampak to je edino mesto, ki ga oni poznajo, ki potem ima vse razne zabaviščne parke, kina, bazene in tako dalje, ki so pa njim zelo fascinantni. In drugega ne poznajo, zato se jim to zdi ful dobro. Ja. Torej, ja, v tem kraju Chesterfield Inlet, kjer sta bila, torej šola je, cerkev oziroma duhovna oskrba tudi, zdravstveno postaja, torej ima ta vas svojega zdravnika tudi? Ne, zdravnika ne, imajo zdravstveni dom, kjer je ponavadi ena, včasih tudi 2 medicinski sestri. Zdravnik pride, mislim, da na 3 mesece, za kakšen teden, tako da tam lahko neke te redne preglede naredi, ampak za kakršnokoli hujšo stvar pa je treba iti na jug ali z rednim prevozom ali pa prost organiziranim prevozom. Je pa vseeno pot do zdravnika malo daljša, približno 7-8 ur traja, če je vreme lepo. Če pa je recimo vihar, ki lahko traja tudi po 1 teden, pa je treba počakati, da se konča. Takrat nobeden ne more leteti v in iz skupnosti in kakšna smrt je tudi s tem povezana. No. Inuktitut je njihov jezik, a ne? Sta osvojila kakšno besedo, kakšno besedno zvezo, ki bi lahko delila z nami? Ja? Sva, Je kakšno še odzvanja? Kanuikpi pomeni Ja. kako si, kako ste. Kanuikvi? Kanuikpi. Kanuikpi. Potem najbolj tak je še vedno prisotna 2. Huvin se reče, je kot pozdrav. Aha, huvin. Okay. Huvin pa tejma. Tejma pa... Tejma pa pomeni v bistvu konec. Oni rečejo, tudi ko telefonirajo, rečejo tejma, ampak lahko pa uporabljajo tudi malo širše, kot recimo nehi, nimaš prav, rečejo tejma in bolj povejo, kako se jim zdi prav. Tako da zelo pogosta beseda, ja. Ja. Pa taka, ki je nekako še zdaj midva med sabo uporabljala. Ja, pa ta huvin sta rekla, ne? Huvin, Bi ja. rekel človek, kdo je zmagal, ampak v bistvu je čisto nekaj drugega. Ja. Zdaj morda v tem zadnjem delu pogovora še nekaj rečemo o tem, za kar sta tudi bila seveda tam, da posnameta čim več materijala, da naredita čim več fotografij. Koliko se je zdaj nabralo, za koliko ur gradiva, koliko fotografij je nastalo zdaj iz podvajenih rok? Zaenkrat je 143,5 ur materijala. Zelo natančno izračunala. Zelo, ja. 10.000 fotografij, pa približno 600 strani dnevniških vnosov, ker so tudi dnevnike pisala. Tako da veliko stvari, ki jih je sedaj treba pregledati in narediti nekaj, kar bo imelo smisel, neko smiselno celoto z tega. Se pravi, zdaj poteka še izbor, pregled vsega, kar sta posnela. In bo potekal še In nekaj bo še nekaj časa, seveda. Skrajno tudi še ni zares začel se. Tako da na nek način ja, na nek ne. No. Ja. Ja, ampak cilj je torej dokumentarni film, imata kakšen rok, kdaj si želite, kajti se vemo, ne, človek, če si da nek rok, morda lažje potem sledi tistim ciljem umestnim, ki jih mora doseči. Sta toliko daleč, da veste, kdaj bi ga želela, da je dokončan? Prav kdaj ne. Prav kdaj ne. Veva, da bi želela čim prej, seveda. Mislim, da se stvari res premikajo.
Ne veva pa tudi še, kakšen film se tam skriva, kakšne dolžine, pa tudi ni še vedno zaprta ta možnost, da se vrneva nazaj in Aha. kdaj tudi, če kaj dosnameva, posnameva in tako. Aha, super. Zdaj dosti pričujete, ne, v tej svoji izkušnji tudi po župnijah. Recimo tudi to je eno od pričevanj, ki ga imate zdaj le tu v našem studiu. Kakšni so pa vtisi, ja, tako po Sloveniji, ko potujete po župnijah? Ja, do zdaj so jih imela, mislim, da 16 pričevanj in brez izjeme so bili ljudje res navdušeni, ker ljudje so navajeni poslušati o misijonih v Afriki in o tem, to pa je le nek popolnoma drugačen misijon in tudi popolnoma drug svet, ker je res ljudje, tako kot midva, če si poskušam mičkeno predstavljati, kaj sem jaz mislil in vedel v tem kraju, preden sem tja odpotoval, je v resnici zelo mali. In tudi to, kar prebereš na internetu in to, kar vidiš, je mičkeno lahko misleading, kako bi to rekel? Zavajajoče, hvala lepa. In se mi zdi, da zelo zanimivo za ljudi slišati, kako ljudje tam živijo, predvsem pa midva v teh pričevanjih najnih vse povejo skozi najine izkušnje, torej skozi razne pripetljaje, ki so se nama zgodili, skozi stvari, ki sva jih tam videla, doživela midva in tudi v bistvu govoriva ne nekih zgodovinskih dejstev in takih statistik, ampak to, kar sva midva videla in kar sva midva tam doživela in tako, skozi najine oči. Najdražji del vajine ekspedicije si predstavljam je bila oprema ali nakup letalske karte. Mislim, vem, da je bilo tudi tam življenje drago, vse, kar človek kupi, najbrž tako, kot sta dejala, 200-300% dražje, ampak že da človek pride do Chesterfield in leta, koliko letov sta potrebovala? Mislim, da sta letela iz Dunaja, Tako, iz Evrope potem. začela sva na Dunaju, potem sva šla v Pariz in pol čez. Do Chesterfield in leta sva rabila 6 letov. Aha. Vsako letalo malo manjše in vsakič malo bolj mrzlo. Če sta, ne vem, štartala v Sloveniji 20. februarja leta 2024, kdaj ste bila potem na končnem cilju? Končnem cilju spet v Sloveniji? Ne, mislim tam, potem, ko ste 7 dni kasneje. 7 dni kasneje. 27, 26. 26, ja. Ja, to pa je že kar odisejada, ne. Potem ste se počasi v bistvu privajala, ne, da mraz je. V Sloveniji tudi, če je februar, je lahko, ne vem, 50 stopinj, potem ste prišla na minus 55, ne, kot ste rekli. Ja, najprej sem pristala v Kanadi, kjer je bilo že majčkeno bolj mraz, že ko sva priletela v Kanado, se spomnim, da sem videl celotno belo pokrajino in sem bil presenečen, sem bil tako, wow, to pa nisem pričakoval, da bo zdaj sneg, že tukaj na jugu. Aha. In v bistvu je bilo potem od takrat naprej 1 leto sneg, no. Skoraj, no. Ja, dejala sta, ne, da si želita to vajno izkušnjo ponoviti, bodi si, da bosta šla še enkrat nazaj med inuite, bodi si kam drugam. Če kam drugam bi ta bil potem? Do tja od toliko daleč nisva razmišljala, vem, da Sva pa bil je en kraj, ki sva govorila o njemu, preden sva odpotovala na Arktiko in to so Solomonovi otoki, ki so pa zelo zanimivo. Tam pri teh otokih naju je fascinirala na nek način podobna stvar kot kasneje na Arktiki in to je čista izolacija. Oni so sicer izolirani geografsko, ne toliko zaradi vremena, ampak ja, so zaradi tega tudi neke specifike tega, ki manjši genski bazen in tako dalje, pa tudi verjetno način življenja in vse skupaj je zelo, zelo zanimivo. Tako da podobna izolacija, majhne skupnosti in tako kot na Arktiki, ampak čisto drugo podnebje, torej toplo poletje, mogoče kdaj tja, no bomo videli. Zdaj, glede na to, ko vaju poslušam takole, ne, in glede na vajino profesijo v snemalnih in fotografskih vodah, kjer sta, bi lahko to postalo vajino življenjsko poslanstvo? Prav recimo ta tip dela, ki ste ga zdaj opravila, ker to je bila zdaj proba, ne, v narekovaju, bi lahko to postajal tudi vajin vsakdanji kruh? Mislim, da sva trdo delala in še vedno trdo delava, da temu tako bo, ja. Ja, jaz tudi mislim, da tako celo more biti, no. Ja. Če to čutite, vsekakor potem Absolutno. naj tako bo, ne. Samo še tole vprašanje, kakšna spremenjena sta se vrnila nazaj po tej enoletni izkušnji? Ne, tja sta šla, seveda ne poznavajoč, kaj vaju čaka, ampak zdaj po dobrem letu sta se vrnila nazaj v Slovenijo, veliko noč zdaj praznujeta spet v Sloveniji, lani
na res mrzlem severu Kanade. Kako drugačna sta prišla po tej izkušnji nazaj? To je dobro vprašanje. Tudi jaz se to večkrat vprašam, ampak težko si odgovorim na to. Mislim, da bi to mogel odgovoriti nekdo, ki je živi z mano oziroma je živel prej in me pozna. Ker tudi sama sva midva nekako šla skupaj čez to in tudi za drugega težko se mi zdi, da to komentirava. Ampak ena stvar, ki jo opažam, je to, da znam majčkeno bolj ceniti vse te stvari, ki jih imamo v Sloveniji, ki so mi bile prej samoumevne, potem pa, ko si za eno leto odmaknjen stran od njih, pa niso več tako samoumevne, kot je narava, gore, pitna voda iz pipe, zelo prijetno vreme vseeno, no, večino časa leta, in tako, no. Na splošno imamo kar lepo tukaj, no. Jaz bi pa rekel, da nekako gledam na to eno leto Arktike kot nek uvod v odraslost, če smem tako reči, in zdaj sva ven iz tega prišla, šla sva not še malo kot otroka na nek način, mogoče mladinca ali nekaj, in ven sva prišla, upam, da kot odgovorni odrasli osebi. In ja, zdaj se ta odraslost začenja odpirati. V bistvu je celo to leto bilo na nek način, lahko rečeta, iniciacija v vajino odraslo dobo. Vzeti iz jezika. Tako. Super. Ja, mislim, da bi lahko še in še govorili ure in ure, posneli tudi mi materialov o tej vajini izkušnji, pa vendar nekje je treba postaviti piko. Jaz se vama najlepše zahvaljujem za ta res prijeten klepet in da ste delila to izkušnjo misijona in tudi siceršnjega dela v tem delu sveta, ki je odročen, ki ga seveda ne poznamo. Hvala lepa res. Hvala vam. In vse dobro pri naslednjih podvigih in bomo rekli, ne, do naslednjič, nasvidenje in obilo dobrega. In ko bo ven film, se najbrž tudi takrat vidimo, bo kakšna javna predstavitev, ne? Zagotovo, ja. Bomo se zmenili, ja. Tako. Najlepša hvala. Hvala. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, ker ste nam prisluhnili in še naprej vam želimo blagoslovljeno praznovanje velikonočnega časa.